Hi. Hi. Danes bo video naredil Tomaš. No, Tomaš, predstav, kaj delamo? Evo, to je neka nova pošiljka, mislim, da so lasulje, tu spodaj pejte felovat, mislim, felovink, karkoli že tle klikante. To je pač nova lasulja, meni je full cool, jaz sem prava pošast v njej. Red Bull ni sponzoriran, je pa full dober. Ok, zdaj bomo te moje lase, ker so blond in so ful lušne, spremenili v črne, da bom zgledala kot pošast iz omare. Evo, začnimo, pripravimo. Tu imamo za odrezat čipko. Ne pozabiti, jaz sem v Bosni, v Sarajevu, ko smo bili na premieri, pozabila škarje. In v hotelu nismo imeli škarje, tako da je Tomaš iskal po vseh nakupovalnih centrah okoli škarje. Da sem jaz lahko čipko rezala, da sem lahko šla na premiero. Tako da to obvezno dajte tako porezati, poštimati, pripraviti. Preden se česarkoli drugega lotite. Hvala, Tomaš, najboljši si. Tako porežemo vse stran, cik, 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 cik. Pazimo, da las ne odrežemo, lepo, počasi, previdno, in uspelo nam je. Ok, pol vzamemo nohavico. Štumf. Sam ne damo na noho, damo na lavo. Bingo. In pričnemo. Pripravimo montažo. To je suha montaža, brez lepila, da preverimo, kako nam stoji. Evo. In smo pošasti z omare. Zdaj bi lahko to stvar malo mi izlepšali. Kaj se vam zdi, ja? A bomo? Bomo. Ok. Vzamemo uno za kurit lase. Prikalnik. Za kurit lase, tako. Prižgemo na najbolj močno stopnjo. Ko kurimo lase, pazimo, da ne preveč skurimo lase. Ampak vse veste, vse smo rade lepe. Tako da moramo likalnik uporabljati. Evo in začnemo likat, zraven lepo pojte si pjesemco. Ja, jaz si je, ne, no. Ko sem, še malo spite, da ne boste suhi. Pa ne pite Red Bullov, zato ka škoduje zdravju. Ni res. Bla, bla, bla. Red Bull je super, le glih zdaj ga bom pila spet. Jaz nič ne vidim. Torej, ja, odločila se je Kaja, da bo Medo ta en dan sfrizirala. A ja. Samo da vem, ko bo to delovalo. Boste videli končni izdelek, Medo bo brez dlake. Kaj ga bom sfrizirala? Z likalnikom. A ja, misliš, da se bo pustil? Ja, tu boš. No, povej, kaj ga jaz podkupujem. Ja, to vam moram pa povedati. Ta čas, ko gledate, ste vi, kako Kaja ureja frizuro. Vsako jutro in vsak večer dobi Medo keks. Ja, ker je priden in si zasluži. Jaz pa ne dobim nič. Ne, ti pa ne dobiš keksa. Koze dobijo crtanje. Pa še tebe enkrat naredim tako frizuro. Kaj, nimam jaz las. Lajkite ta video, če lahko naslednjič dam Tomažu na glavo lasuljo. Evo, to je to. Okej. Vela? Ta bom kul, s tako lasuljo bom kul iz Star Warsa. Evo, da ne pozabimo, evo, frizura je, lasulja je. Evo, kako se vam zdi? Še mal popravkov. Tako, da bom prava makuna patata. Hakuna matata. Makuna patata. Zvočni efekti, baj Tomaš. Evo, frizura je, kaj bi pa zdaj lahko počela? Že vem. Ne, ne vem še. Že vem. Zdaj bom vedel. Evo, TikTok. Šla bom na TikTok, follow me, thank you, cringe, oh my god, stop, you. Prosim, ne počnem tega. Torej, začenjam vaditi za TikTok. Poskus, številka. Ups. Nesreča ob snemanju. Poskus, številka 2. Kak se ti zdi? Grozno. Ful. Grozno. Kaj si prej rekel, da ti je moja majčka ful všeč? Ja, majca je ful lepa. Ja. Super sem, ne? A ne delujem super? Ni bilo v redu, dajmo še enkrat. Ojoj. Prav grozno je tole. Ojoj. Evo, poskušite velika 2, 5. Evo, spet. Ne tega počne doma, ker to je zelo naporno. Poskušite velika 3, 5. Ni v redu.
Oj, oj. To je ful naporna služba, ljudje. No, kaj pa zdaj? A bolje, zdaj bolje, ja? Ampak ni še popolno. Ja, je, to je zdaj zadnji poskus, no. Ne. Kaj pa bi še moglo biti? Manjka, tist perfekcija, poglej, če pošliš moje nasvete, poglej. Čist kul cool je tale, ne seri. Poglej, filter manjka. Okej. Okay. Aha. Zdaj je že bolje. Ne, to ni še ni filtra gor. Ja, ampak že bolje, vidiš, to je zdaj zadnji poskus. Ne, to je že posneto. Ja, zdaj to čakaj, vidimo. Zdaj bom dala filtra gor, lej. No, vidiš, to sem rekel to. Ja. Veste, ima ful mozoljo in pol mora vse skriti. Fuck off! No, tu sem še nekaj napisala in izbrala še slikco in Tomaš se pač na te stvari ne spozna, ne? In evo, to je zdaj TikTok gor. Dala sem še na Instagram, no zdaj pa Tomaš, prosim, kak se reče, pejte me followat. Ja, tu, ko pride Afna, ne vem kaj naprej, kaj je solo, tam bejte klikant pa stišni following. Ja, hvala, pa pejte me sledeče na TikToku. Glavno, to je bil cel video, hvala Tomaš, da si prišel zraven, pejte lajkat video. No, reč. Pa. Lepo se imejte in veliko se smejte. To je to. Čau.